za tiste, ki ležijo doma pred televizijo in jamrajo, za tiste, ki pulijo cajtank in sem pulijo sami sebe. Gremo en kovaj za njih, mogoče kakšen prišel nazaj. All right! A zdaj ima ena plavsa, kaj zdi? Dajte, kak malo bolj, kad se ful potrudil to na muzele. Dajte, vi to znate boljš. Vi to znate boljš, vi to znate boljš. No, pa Grega lahko prideš tudi pomagati, če češ.